Imeli smo vizijo, imeli smo pogum, držali smo besedo, merila postavili visoko in storili tisto, v kar verjamemo. Verjamemo v znanje, postavili smo si drzne, a uresničljive cilje in zavedamo se, da smo promet ljudje. Ne iščemo napak, ne delamo razlik, ne ocenjujemo in ne izključujemo. Z ekipo izkušenih inštruktorjev v največji in najbolj dovršeni Slovenski akademiji vozniških umetnosti gradimo zaupanje. Dokazujemo, da cesta živi. Stres za volanom spreminjamo v strast in vožnjo skupaj z vami delamo varnejšo. Vsako jutro znova, ne glede na vreme in letni čas, s ponosom odpremo vrata. Že desetletje je tako. To je naša in vaša zgodba. Dobrodošli v AMZS centru varne vožnje Vransko. Potrjujem, da je AMZS takrat naredil odločilen in izredno dober korak za svojim razmišljanjem toliko daleč vnaprej. Ne. To ni bilo odločitev enega dneva, ampak to je bila odločitev več let in je bila ta res zelo, zelo dobrodošla za celo Slovenijo. In sem prepričan, da je s tem poligonom AMZS odprl tako vrata, kot tudi razmišljanje mnogim voznikom, voznicam v Sloveniji in tudi zelo pripomogel k dvigu tako nekih standardov varnosti, pa tudi kulture obnašanja voznikov na cesta, kar se, to sem prepričan, pozna v vseh teh letih v izboljševanju prometne varnosti. Promet definitivno smo ljudje in ljudje tudi vplivamo na samo prometno varnost. Potem po samem treningu, ko mene kličejo, ko mi razlagajo svoje občutke potem na cesti, koliko bolj sproščeno vozi, koliko bolj tekoče. To je ta zgodba, ko potem v bistvu te navdihuje, ni problem vsak dan stati na soncu in delati, ker je to res ena dobra zgodba. Vsak avto na naši cesti je tako varen, kot je varen tist prvi vezni člen in to je voznik na levi strani avtomobila. Vsi, ki vozimo po cesti, moramo živeti. Tukaj lahko dokažemo, kaj je v avtomobilizmu možno, kaj je pa enostavno zaradi fizikalnih lastnosti avtomobila nemogoče narediti. In ko voznik to spozna, ve, zakaj ne vozi več na prekratke varnostne razdalje. Vsak dan dobimo nekaj novega in vsak dan na tem koščku asfalta, kljub temu, da je samo siv, lahko najdeš nekaj novega, zaradi česar boš bolj varen.